svojče, prijatelje in znance. Pred nami je dan spomina na mrtve, dan... V mislih obiščite vse tiste, ki so vam veliko pomenili, a jih na žalost ni več. Sem sodelujočim pri organizaciji današnje komemoracije. Hvala vam, ki ste se danes prišli po... Nekega jutra babičina rumena ptica živa ni... Da listje porjavi in obledi, da pride čas, ko pade slana in potok se skali in je tema zarana. Žari in čaka, da življenje mije. Pa se le smeji, da bo prijazna se je bučka odločila, na smejanje. Pravo je hodila in na skupnih nedeljskih sprehodih se je opirala na svoj ogromen dežnik. Veliko več je tudi spala, in si ogledovala stare slike. Pokno in opazovala snežinke, ki so padale z neba. Bila jesen je neka, sem rada te imela. Enako je sedaj, ne vidiš? In tudi danes v tem dežju, kot prej, bi rada te... Par kitic, ni avtorja, izvajalcem pa jaz. Kriza. Kriza je takrat, ko vam nihče ne verjame. Da pošteno mislite, ko so ljubezen sočutja več ne ceni. Kriza je takrat, ko sposobno žensko za delo nagradijo in jo istočasno iz službe ne podijo. Thank you.
počastimo mar... Sem. Ja sem na uni komemoraciji v Šmarjeti, bo slaba, pa sem pa videla nekaj nujnega. Sem. Kaj, hitro, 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 hitro.